On je eden tistih ultimativnih carjev, poleg tega pa še dober človek za znati. Jo, a veš, kje sem? Letališče Zagreb, še malo pa bom v luftu, letim pa na Portugalsko. To pa zato, ker Toyota predstavlja en prenovljen avto, ki je takrat, ki je prišel, dvignil kar dostenega prahu. Toyota CHR, poznaš? In ta atraktiven, majhen SUV. No, tega so prenovili, jaz ga grem pelat, ker me res zanima, kaj so novega pripravili. To je to, po mojem. Jaz sem že malo pozen. Gremo, pa se vidimo na Portugalsko. Evo, avtomobili so že za nami. Kaj točno se je s CHR-jem zdaj po koliko treh, slabih štirih letih zgodil? Kaj novega je doživel prenovi, poleg dizajnerskih sprememb, pa nekaj tudi tehnoloških, dodatni motor oziroma hibridni pogonski sklop boš lahko naročil, kup manjših pa nepar večjih stvari. Ok, zdaj pa pelat, začer ti skovka, ali bom pa kaj več lahko povem. Where should it be? No? No. Kaj sem hotel reči? Danes smo avto pelali dobrih 40 švoh 50 km, tako da veliko ne vem, tiskovna konferenca bo kmalu. Kaj sem se pa o CHR-ju naučil? Za začetek to, da se takoj sliši, da je avto tiši, pele se, tako kot prej, zelo dobro, veliko beta, pa tudi oblikovno je še drznejši, pa tako naprej, tako da ja, fajn. Zdaj pa tiskovka, jutro pa spet gas, tako da bom pa več povedal. Lep dan je, 20 stopinj je tukaj. To manj 20 stopinj. Ok, so welcome everyone. Dobro jutro. Dan številka dve. Gremo. Mogoče preden začnemo, preden se usedem v svoj avto, ena stvar, ki ne vem, če sem je že kdaj poudaril ali pa razložil, povedal. Vsakič, ko prideš na mednarodno predstavitev, je praviloma, ne pa vedno tukaj zbranih ogromen enih novih avtomobilov. Ti avtomobili se čez dan vozijo, po noč pa pride na vrsto ekipa in tako je pri vsaki znamki, ki mora te avtomobile ščistiti in znova pripraviti na naslednji dan akcije. Poleg, ko so avti poštimani, poparkirani v nulo na obeh straneh. Tukaj gre za igro centimetrov. In se mi zdi, da je prav, da rečem kapo dol vsem tistim, ki čez noč, in to pomeni celo noč, trdo delajo, da so avti zjutraj pripravljeni tip-top. Doskrat se to zgodi v hotelski garaži ali pa ki v neposredni bližini. A veš, včasih se zgodi, da grem takole po večerji ali pa pred spanjem pogledat, pokukat v hotelsko garažo. In takrat se za tisto ekipa vojna s časom šele dobro začne. Je zanimivo videti, kako pucajo, glancajo, sesajo. To je to, malo za kulisja. Zdaj pa, včeraj bila tiskovka, v avto sem zvedel še par novih stvari, gremo. Kaj točno se je pa pred CHR-ju spremenil? Poglej, tale odprtina spodaj za zajemanje zraka je širša, meglenki sta nameščeni više. Žarometi so novi, zdaj v grobom celotna oblika ne, ampak predvsem vsebina, pa to, kar vidiš tukaj noter. V osnovi, to se pravi čisto cah CHR, bo svetu s tehniko LED. Počakaj, da kontakt dam. Okay. Poglej, tale LED dnevna luč je zdaj integrirana v zgorn del žarometa, tep utripa, ampak to samo zaradi telefona, zaradi kamere, v resnici ne utripa, čist nič. Sem ti rekel, ne utripa, samo tako zgleda. Pa še nekaj, zdaj si delo, tale zgorna LED črta izmenjuje smerno utripalko z žmigovcem. Sprav, kadar ti žmigovc vklopiš,
se ta ugaša prežiga, enaka dela žmigoc. Pa dobar, par barov je novih, tele feltne so recimo nove. To pa pred nisem opazil, vidiš? Gre za sekvenčno prežiganje ledic tukaj zadi, tudi vsebina zadnjih luči je nova, valjda gre za full LED tehniko, prilagodil, spremenil, malo drugačno so naredil pa celoten zadnji difuzor. Ne reče temu difuzor. Vemo mi, kaj je ta pravi difuzor, ne? Za stvarjanje podtlaka pod avtomobilom, da prije do božjega oprijema. Dirkalni avti imajo to pa tudi bolj športni, ampak dostkrat je treba priznati, da malo bolj za šminko, tukaj recimo je že tako. Pa tale zadek, vidiš, malo fejkajo, kao z dvema velikima izpuhoma, jasno, ta pravi izpuh je tam spodi, ampak nič hudega, takole oddelač, predvsem, kaj avto vidiš, zgleda kar dobro. A se sam meni tako zdi. To se morate itak sami odločiti. Ja, pa še ena stvar tukaj nazad, ko je nova. Poglej, tale kos piano plastike, tale greben, ki povezuje oba žarometa. Prej CHR tega ni imel in moram reči, da v praksi zgleda kar cool. Zdaj bo pa kolega novinar začel snemati, se bom jaz umaknil, zato ker bom drugač sam pokvaril njegov shot. En se bo deril zadi. Pa zakaj ne predvsem nadaljeval z vozno dinamiko? Že prej je bilo jasno in znano, pa tudi preizkušeno, da se CHR pele med... En lušten motor. Da CHR odstopa pri vozni dinamiki v primerjavi s tekmeci. Zakaj? Lušten športen feeling, brez da bi bil zatežen ali pa prečvrst. Zelo dobro se je pelo že prej, ampak so ga zdaj še dodatno izboljšali, pravijo Toyotini inženjeri, kako. Za začetek so optimizirali delovanje elektronke pri elektroservokrmiljenju, pa še ta druga stvar, tudi delovanje blažilnikov je prilagojeno. A veš zakaj? Ravno zato, ker imaš zdaj tudi bolj zmogljivo izvedbo, to z 2.0 bencinskim motorjem pa skupno sistemsko močjo 184 konjev. In to je kar pomemben, a veš zakaj? Ker boš ti s tem dobil tudi kupce, ki so zavezniki dinamične vožnje in ti radi grejo, ali pa radi gremo, čez ovink malo hitrejš. Jaz moram priznati, da sem to spremembo občutil, nisem bil pa zihar, a se mi sam zdi, a je res, ker gre za mehno spremembo. Je pa fajn, da avto to zdaj ponuja, da se pele še boljš kot prej. Bravo. Aha, evo, kaj pa če se jaz kar tle naštimam, tle ne bom nobenega motil. Mogoče preden gremo naprej, sam še pikico statistike. Toyota se je pohvalila in to me je po en stran presenetil, po drugi stran pa ne. 68% kupcev CHR-ja je prvič pri Toyoti. To se pravi, da so uspeli s tem avtom, predvidevam, da predvsem zaradi dizajna, zaradi tega pristopa, privabiti k sebi ljudi, ki prej v Toyoti niti razmišljali niso. Prodali so jih do zdaj pa 400 jurjev. V 3 letih. To je kar dober podatek. Pravzaprav so zasedli desetino segmenta. Se je slišal, da sem zdaj malo prdno? Aj pa prej, ki sem govoril o dizajnu, pozabil sem eno stvar povedati. Ta novega, mislim, prenovljenega CHR-ja, so oblikovali v evropskemu novemu Toyotinem oblikovalskem centru. Za novo obliko, znotraj in zuni, je skrbeli 200 ljudi, zato so ponucali, mislim, da je okrog 120.000 ur. Ok, gremo naprej, mogoče sam še beseda o dvolitrskem bencinarju, ta deluje izključno in ves čas po Atkinsonovem ciklu. Pa Toyotini inženjeri so se še posebej hvalili z načinom izgorevanja goriva, bojda ne bi bilo to hitrejše, predvsem pa ne bi bila eksplozija znotraj valja bolj natančno umerjene. In s takimi ukrepi se poveča učinkovitost, konc koncu pa tudi ekonomičnost. Dobar pa ajde, rekel so, da ne bi ta močni hibrid bil sposoben zgolj in samo na elektriko voziti do hitrosti 120 km na uro, ampak kle je una zdrava zvezdica Asterix, kaj že, Aste, ne vem, kako se točno reče, ko sem s prstki po telovadu. Veš, kaj so idealni pogoji, ne? V idealnih pogojih prideš ne vem kam do ne vem kam. Ampak, moram priznati, da mu več moči paše, predvsem je kabina tudi tišja, pri normalni vožnji, ker se za enak rezultat motor manj napreza. Dobar, tišja je tudi zato, ker so zvočno izolacijo na 12 mestih v avtu izboljšali. Dobar, pa še ne par stvari so naredili, zdaj je čas, da grem jaz po kolega novinarja, pa da greva odpelati današnjo traso. Vim grede, vozim se z Juretovim urednikom, z Blažom Poženelom iz Motorevije. Te diamantki so mi všeč. Telefon je zdaj na njih naslovno, da jih pokažem. Takole zgledajo, to je pravzaprav ena taka zelo razgibana fleha, zgleda ful čip, priznam, ampak ni mehka pa trda, ampak je tako, taka, ne znam ni ti razložiti, no? Lušten feeling je. Tole je pa moj dolgoletni sodelovec na Siolu, Aleš Črnjuc, rally legenda, človek z enormno količino znanja. On je eden tistih ultimativnih carjev, poleg tega pa še dober človek za znor. Pa ne samo, da je Orang Farrar, tudi zelo pridnje,
in v tem trenutku upravlja svoje fotografske dolžnosti. Korolo, omakn se. Zdravo, Aleš. Dobro jutro. Vse štima? Ja, malo zgodi. Dobro zgleda, ne? Grata coffee stop, mamo. Ostali so šli na coffee. Jaz sem šel pa na razgled. Se mi zdi, da mi da ponovat razgled več kakava.